Jaz umetnost vidim predvsem kot neko obliko izražanja in neko polje raziskovanja in ne toliko kot nek končni produkt. Čeprav seveda je končni produkt tudi velik del umetnosti, ampak v šolskem prostoru pa ni nujno, da vedno peljemo do nekega končnega izdelka. Zato, ker je toliko enega bogastva v sami poti, da prideš do tja. Pa ne samo to, včasih je ta končni izdelek, se pravi nekaj, kar jemljemo kot cilj, sam začetek nečesa novega. Se pravi, nekaj, kar smatramo kot cilj umetnosti, je v resnici izhodišče za nadaljnje ustvarjanje. Tako da se mi zdi, da ta pot sploh ni nikoli končna, da smo preveč obremenjeni s tem produktom kot takim. Itak pa se mi zdi, da tudi, ko enkrat narediš kot ustvarjalec nek produkt, neko umetniško delo, vedno boš ugotovil, da si želiš še nekaj spremeniti, nekaj izboljšati in v bistvu si spet s tem odpiraš stvari. Kaj bi pa naslednjič lahko drugače? Kako bi pa lahko to zapeljal? Se pravi, nek tak kontinuiran proces, se mi zdi, umetnost. Lansko leto smo se pogovarjali pri pouku in pri krožkih o grdi umetnosti in kaj ta sporoča. Se pravi, ne samo o grdi umetnosti, ampak o tisti, ki otroci pravijo čudna, strašna. Se pravi, želela sem od otrok to, da se poglobijo tudi v svoje občutke, ki niso vedno tudi prijetni, in da ugotovijo to, da lahko take občutke skozi umetnost tudi izrazijo. Cel utrip teh 3 delavnic, skupek oseb, ki so pustile en svoj pečat, povedale svoja mnenja, povezovanje, kako se lahko ljudje na enostaven način povežemo, tudi skozi različna zanimanja, ki jih imamo. Najprej si sigurno nekoliko bolj nesiguren, potem, ko vidiš, kam grejo stvari, si zmer bolj siguren. V osnovi je zmer postavljena neka struktura, ki drži, potem pa znotraj te strukture, ko vidiš, mogoče zdaj to skupino bolj zanima ena tematika, druga tematika, prek neke komunikacije, vprašanj, podvprašanj se odpirajo neke druge smeri, kar je zmer zelo zanimivo, ko potem ustvarja to stvar živo.